Upaj to reči Židom glede holokausta. Zelo podoben odnos imam jaz tudi do organizatorjev oziroma do ljudi v ozadju projekta Možina pa projekta Dežman. Primer, no? Meni je jasno, da ko Roman Vode žali Dežmana, da je nekrofil, da to počne iz svoje cinične židovske protislovenske pozicije. Vode si ne upa Židom reči, da so nekrofili, ker se še danes jočejo za holokaustom. No? Tega ne upa reči, upa pa reči slovenskemu kopanju kosti domobrancev, ustašev in bog ve koga še, ne? Ker ve se, da so domobranci in fašisti in ustaši simbol boja proti tistim istim Židom, ki prihaja iz krogov, kot so Freudov in tako dalje in tako dalje, nad katerim je Roman Vodeb navdušen, na primer. Ampak, obenem je tudi res, da tipi, kot so Dežman in Možina, ne upajo